Fantasy. Radio Fantasy. The Weekend in Blinding Lights, ura 4 minutke čez pol 9 uro. Nisva več sama. Ure z nama je nekdo. Zdaj, glede na to, da je bil včeraj med drugim dan poezije, danes je dan vode. In če to vse skupaj zmešaš, nastane Prešerno povodni mož. Živjo zdravo, cele metropola. Jure Popušar je to, ne? Tako, ne? In glih so hota reči, ko se še dodaš same dobre vibracije, v bistvu pač nastane spektakularni pop rock musical, kot je napovedan povodni mož, ne? Jure, dobro jutro. Dobro jutro. Zdaj, prejšnji teden smo te že imeli na telefonski liniji, smo te že malo obračali sem in tja pa zvohal, kaj izvedel, kakje informacije, ne? Pa vseeno smo rekli, da je dobro, da prideš in si tukaj. Ja, me veseli, no, z veseljem sem sprejel povabilo, čeprav je zgodnja ura, smo še vsi malo za spančki, pa tako, ampak le se splača. Kaj iz prve, koliko se je voziti po naših cestah tak zgodi zjutraj? Slabo. Jaz sem kar, odkar, se pravi 7 let, odkar delam v SNG Nova Gorica, se vsak dan vozim gor in dol, zelo rad vozim, ampak moram priznati, da sem kar malo kolerik rato, no. Ker se ne rečem, da sem jaz, ne vem kakšen voznik, ampak imam izkušnje in bom rekel, da znam voziti. Ampak eni pa res ne eni znajo. Eni pa ne znajo. Jaz imam ta problem vsako jutro, ko grem v službo. Res, to je nor. Ampak ja, vredo. Zdaj, prejšnji smo že povedali, od kje se te ljudje največ spomnijo. Malo sva tudi že debatirala o povodnem možu, ampak iz 14 vrstic, oziroma kitic, povodnega moža ste zdaj naredili 2-urni pop-rock spektakl. Kak hudiča vam je to ratal? Ja, a veš, če bi original vzel od Prešerna, ne, bi verjetno predstava trajala kakšnih 15-20 minut, ne. Ja. Ker, mislim, super poezija, res cenimo, spoštujemo vse, ampak verjetno se na odru iz tega materiala ne da preveč narediti, še posebej pa ne musical oziroma spektakla, ne. Tako da so potem naš pisac Ambrož Kvartič v bistvu vzel oziroma razmislil, kaj je tista motivika, kaj so tiste glavne stvari, ki nekako ki so značilne za to pesnitev, ne, in v bistvu je tema ugrabitve. Da je ta ugrabitev ven prišla, ta kaj to vse pomeni, pa ta ples, ne, ples in ugrabitev sta bila v bistvu dve besedi, ki je nekako okrog katerih je potem nastal ta tekst. Ne? In tudi tukaj imamo ugrabitev, imamo ples, začne se z vabilom na ples. No, ne? Imate tudi povodnega moža in Urško. Seveda, tudi to, ampak povodni mož se nikoli ne imenuje povodni mož, ampak je PM, ne? To je njegova kratica, njegov psevdonim, ne? Zdaj, kaj to pomeni, je pa v bistvu domišljija vsakega posameznika. Okay. Ja, zdaj ste združili, ne vem, rekli smo Urška, povodni mož, pa imamo pa bobne, klavir, pa električna kitara. In nastala je ta. In nastal je pop rock musical, ja. Tukaj pa Nejša vskočila, ja. Oziroma njena zamisel okrog glasbe, ki je super, nekako povezuje vse neke žanre, od popa do roka, do klasike, recimo valčka in tako naprej. In je res uživala, skupaj smo uživali, skupaj smo prirejali nekako tudi komade, kar se tiče melodije, kar se teksta tiče, glede na to, kakšna je bila postavitev na odru. Tako da res je bila taka zelo fajn sodelovanje. No, moram zdaj, ekipa ste tudi zelo močna, tudi kvalitetni igralci, glasbeniki in tudi Nejša je rekla, da sta vidva zreven tole srčno vse skupaj in vzela in zapela. Ja, moram reči, ok, midva s Saro sva začela že prej sodelovati v eni predstavi v Novi Gorici, to so bile Trojanke, mislim, da je bilo 2016-17, ne vem, zdajle na pamet. Dobro, zletem se mi zelo ti slavi. Recimo, in sva se že takrat zelo povezala, imela sva neke skupne točke in tako naprej, tako da je bilo zdaj pri povodnem možu res ni bilo težko neko privlačnost prikazati ali pa razumevanje. Zelo cenim, da so si lahko pomagala. Ona je seveda pevka, operna pevka, jaz sem igralec po izobrazbi in sva se nekako dopolnjevala. Jaz sem kdaj njo vprašal za kakšno tehniko, ej, kako bi pa to, a se ti to zdi v redu, zapeto, višine še posebej, ne. Ona je pa mene vprašala za kakšne nasvete glede same igre, gestike, mimike. Tako da v bistvu je bilo zelo eno tako, ampak, lepa sinergija. No. Zdaj si povezal dva elementa, ne? Kaj pa ta tretji ples? Kdo vama je pa tle pomagal? Ja,
tukaj sem, jaz nisem lih plesavac, priznam, nisem pa tudi hlot, bom tema tako rekel, a ne. Se pravi, kaj znaš? Ena levo, ena desno. Ne, sej, se znajdem, ne, ampak ko pa pride ta neka hip-hop, jazz balet noter, ta neka improvizacija, tukaj se pa mogoče mal mrzo, ne, pa mogoče zdaj malo sam se pa plovam v skledo, ampak ne, tudi PM-a smo nekako tako zastavili, da ni zdelih ta nek showman v smislu plesa ali pa tako. To za njega drugi delajo, njemu tega ni treba. Ne? Se pravi, on sam živiš, ga drugi pa plešajo. Tako, no, točno tako. In moram, jaz sem se kar dobro počutil. No, tem. A ti je vloga če bi še vsaj vdaj v privatnem življenju to zgodila, veš pa, ne. Jure Kopušar, torej sva rekla, da je danes z nama in seveda napovedujemo, 1. aprila prihaja povodni mož k nam v Celje. 1. april. To, PM prihaja. PM, to ni šala, res pridemo, ko me čakamo. Zdaj smo imeli kar eno dolgo pauzico od konec decembra, tako da smo res navdušeni, da pridemo tudi izven Ljubljane, še posebej pa v Cele. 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 Le metropola. To je pa moja draga naučila, ona je iz Celja, tako da moram zdaj reklamo. Ja, ja, cool. Evo ga, ura je 16 do 9 in z nama je Jure Kopušar iz mjuzikla PM. PM, ja. To bo pa predstavi. Samo PM, ne. A, okej. Okay. Ker to lahko drugega pomeni. Ja, Peto PM, ne. Ja, no, ne bomo, ampak pejte na povodnega moža. Tako, ja, tako. Pejte na PM, ne, PM. Pojte, ja. V glavnem povodni mož 1. april, smo rekli, ni šala, zdaj prej si umenil, Jure, zdaj si se malo zapletil, ker si umenil, da je tvoja draga iz našega konca, iz Celja, Celje metropole, ne, kar te naučila. Ampak zdaj, lej, ti po odru se smukaš okoli Raven, ne, ker je Urška. Tvoja prava Urška je pa Barbara. Ja. Ja, to je bilo, v medijih je bilo kar nekaj tega, ja. Ja, ja, moramo malo povrčati. Ker sem tudi jaz tako, čak, a mi je to všeč, ali ne? Moja Barbara, ne, čak, Urška je moja Barbara v bistvu. Ja. Oziroma, Juretova Urška je Barbara. Uh-huh. In pa sem jaz to pač moji Barbari pokazal in tako se na take stvari. Pač včasih se malo poreživa, včasih je tako, pa so kakšne fotke, na katerih. In potem je bilo še tako, da ne vem zdaj, kdo, kjera bajta je celo napisala potem, da je bila to, ja, Jure in njegova Urška celo, ne. Pod fotkami, ne, pa sem jaz pisal, ej, to ni to Urška, ni, ne, to je pač Barbara, če že pišete, a ne, pa pač pa, ne, naj bo vse prav, ne. Tako da, ja, je kar nekaj bilo šal glede tega, ampak, ja, vse tudi to je del tega, ne. Show business, ali? Show business, ja. Pač treba skrivati, ne, lej, pred mediji. Ne, v bistvu Jure je že prej povedal, da je z družbeni omreži slab, ne? Ja, in priznam. Vidiš, zdaj je pa tukaj problem, ker ti publiciteto delajo drugi, ja, in delajo napake. Točno to, a vidiš, točno to. Nauč se. Sam, pa bi jaz moral reči, pridite k meni v šolo, a ne, da vas bom jaz kaj naučil, sam ne moram vas kaj preveč naučiti. Boš mogel sam, lej, začet klikati. Moram, se vem, da moram, to je pač, ja, veš, to je bilo, mi smo ta generacija, ki v bistvu je bil še Facebook, a ne, in potem je nekaj ta Instagram, zdaj ta TikTok, ki sploh ne vem, kje je fora tukaj noter, ne, in potem vse to skupaj delati, ne znajdem se, ne moram več, res, ne, pa to vsak dan delati, pa te storiji, pa posti, pa to. Mislim, to gre tudi veliko časa. Cela služba, ne? Pa tudi vedeti moraš, kaj sploh hočeš objaviti, ne? Jaz pač tiste takšna fotke, ki objavljam, pač z namenom objavljam, ker ali mi je drago, ali je neka napol reklamica, ali karkoli, ali je kakšen moment, ki ga hočem obeležiti, ne? Ne pa, da bom jaz zdaj vsak dan, aha, živo, jaz sem pa na kavi zdaj, pa grem pa v Cele, zdaj tukaj v City, ali kaj že tale imate, ne? Ja, center, City Center, ne? Mislim, ne vem, no, sej narabijo vsega vedeti, ne? Ampak po eni strani bi pa moral, ampak, mogoče to delati veš, zaradi sebe. Zdaj bi mogel postati, lej, zdaj sem na Radio Fantasy, 1. aprila bom v dvorani Golovec ob 8. zvečer, kjer bo predstava spektakularna pop, rock, musical, ne, povodni vedeš, mož. Veš, mogoče bom pa videl tebe v našo akademijo vzeli. PM gleda, veš, skos. PM ima vse, veš, ja, veš. Ja. To je ona varianta, ne? Sej, mogoče si, ti, mogoče si ne, pa tudi ti v bistvu zrava, ne veš, pa še ti tega ne veš, ne? Jaz lahko kak backstage varianta, ki je za pospravit postavit, ne? Tako lučko. Rodi varianta. Ja, rodi, veš, koliko imamo mi ljudi vzad za odrem, to je noro. No, ko omenjaš ljudi, ne, zdaj, koliko je v tej predstavi ljudi? 10, 20, 30? Samo na odru nas je, mislim, da 24. Pomodoniš.
potem je pa še vse za odrom, pred odrom, kjer je tonska miza, tako da jaz mislim, da čez 50-60 ljudi vsega skupaj, od odrskih tehnikov do lučkarjev, za sound, za ton, za to je toliko ljudi. Jaz prvič se spomnim, ko smo prišli v L56 v Ljubljani, po Križankah, veš, ko se je začel ta, to je ogromna hala, čist prazna, in se je začel postavljati odr, ne? In to, ko vidiš ta odr, so, okej, to je pa tako res, to smo pa res na nivoju zdaj, veš, pa toliko ljudi okola, veš, sem prišel na vajo, aha, to, pa luči, pa pol un, pa scena, pa to, to je bilo noro, ko na enih takih res ogromnih koncertih, ko veš, da je, ne vem, koliko ljudi odzadja, ne. Kaj pa kostumi? Kostumi? Kaj? Shiny Happy People. Shiny Happy People, spektakel, valjda, več bleščic boljše. No to. Mislim, kar pritiče mjuziklu, seveda, mislim, to je paša za oči in scenografija, kostumografija, to mora gledalca, puf, tako je, butant, ne. Ja, lej, sej ravno razmišljam, aj kaj playback, ali ni nič, ne. Nič. Nič, vse je uživo, to, kar smo uživo, rekli. Vse, plesat, vse. Pet, skakat gor, bo, vse, to ni enostavno. Vse je uživo, vajamamo pred tem tonske, upevanje, vse. Res je velik dela že pred predstavo, no, tako da tudi zdaj imamo kar dela, ker 4 mesece nismo, tako da rabimo tudi malo da nazaj, pijemo, da se začutimo spet ta konglomerat vseh ljudi za in na odru in pred. Tako da res ko mi čakam, ker je taka energija. A kaj bo mogoče kaka neprijetna zadeva, ki se ti je zgodila na odru? Ja, zmer je ta strah, da boš pozabil tekst. Ne? In kaj narediš v takem primeru? Si ga zmisleš. Dobre, ja. Srečo imamo, da ni. Recimo, to se zgodi na odru v gledališču. Ne vem, če je bilo lih v Gorici, se mi je že zgodil. Ampak takrat je bil, mislim, da je Shakespeare bil, oziroma še hujiš, mislim, da je bil Molière, kjer je pa res vse v verzih. In so tudi rime. In ko pa to pozabeš, pol pa vso domišljijo, da si zdaj v sekundi daš v možgane in si izmisliš nek starinski vers. No, kaj tukaj ni, temu tako ne lahko malo po svoje poveš, nekaj zelo modern tekst. Ampak ja, to, no, pa mogoče ne toliko tekst kot tak, ampak pri komadu, če pa pozabeš vers, to je pa... Uf, me zdaj le kar stisnem, ja. Mislim, ker tudi pri sebi vidim, ko svojim bendom nastopamo, veš, pa imamo kar enih 20-25 komadov, pismo se, jaz vsega spomnim, veš, pa zmer je tak adrenalin, jaz me zmeri tremo. Ali je to odr gledališki, ali je glasbeni, zmer jo imam. In je, hvala Bogu, temu tako, ne? Ker če ni treme, potem se mi zdi, da je kar malo tako, malo ti odveč, se mi zdi. Če pa tista, da te malo, ne, metulčki. V želočku, metulčki, je pa lih prav. No pa zdaj, ko se že ravno pogovarjamo o temi, ali mogoče znaš prvo kitico povodnega moža od Prešerna? Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene, o čem bilo bolj zaželene, v času nje cvetja, ne leta, ne, leta, ne žene. Dekleta, okay. Ej, prav enkrat, spomnim se mojega očeta, že od začetka, ko sem hodil na akademijo, zmeri imej pripravljeno eno poezijo. Zmeri kaj, ti si igral, ti moraš nekaj znati, koliko glasbeniko reči, da je nekaj zašpile, ja. Ampak meni je, da zmeri to na živce. Zakaj pa jaz zmeri, okay, veš? E, ali pa komiko, da je en vic povej. Ja, dej, zakaj, pač prit me pogledati, ne? Ja, tako, ampak ne. Vidiš, dele me pa prav, evo. Tako, ja. Tako da sem se vsaj ene pa kaj slučil. Je pomaga, ne, ja. Jure Kopušar, torej, evo, smo omenili, povodni mož prihaja 1. aprila, do takrat ste ne bomo pustili mirnega, ker še bomo imeli kakšen pogovor, ki ta zga še bomo malo povrtali. Ja, zmenjeno. Prvega se pa vidimo tam. Prvega se pa vidimo v čim večjem številu, ostante po predstavi, skupaj še kaj spijemo, se kaj pogovorimo. Nekaj kart je še, kakor sem gledala na moje karte, pika si. Tako da pohitite, no. Ja, boš preko prepozno. Dnevi so šteti. Ja. 14 dni? Slabih 14 dni.
Tako da poskrbite, da ne boste pol tarnali, da ni, ne? Ker mi opozarjamo prečasno in pravočasno. Jure, hvala torej še enkrat in srečno pot nazaj. Ne? Hvala vama. Pridite v čim večjem številu. Ja, super spektakel je, paša za oči, glasba je genialna. Igravci smo super, pevci iz različnih smeri smo se združili, tako da vam s ponosom in veseljem predstavljamo to predstavo. Cool. Hvala ti. No. Hvala vama. Čau. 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 Radio Fantasy. Radio Fantasy.